Bivako Ernesto Lomasti. To je bivak v Karnijskih Alpah in sicer vidite, tukaj leži zgori dva, spodi dva in še čist spodi dva. Malo stolčkov. Tamle je mizica in gor še jeger in take stvari pa vpisna knjiga. Tukaj le dol imate še dodatne, en pograd. Pa tukaj dva, se pravi 2, 4, 5, pa 6, 11. Za 11 ljudi placa. Pisna knjiga, take stvari. Tukaj so še moji kompanjoni, hribovski. Vidite lep razgled, a ne? Tamle je Creta di Alp. Na to stran je Konjski Špik, smo bili gor, tole je pa bivak. Take lepe rdeče barve, kot nalašč, da se ga fajn vidi, ne, kakšni bivaki imajo prav varovalno barvo in pol ga sploh ne vidiš in ga iščeš tam in to in tako da to je zelo pozitivno. Pri tem bivaku. Tole se blešči v soncu.